Odprto je ostalo le vprašanje zastopstva Slovencev, ki naj bi ga razčistili v četrtek. Razprava se vrti okoli tako imenovanega evropskega, evropski model, ki ga mi zagovarjamo skupaj z Marjetico, da je tisti model, ki najbolj jamči manjšinam zastopstvo v državnem svetu in ne odreka pravice ostalim, da se uredujejo v volitu in da pridijo tudi izvoliti dodatno lajša možnosti slovenske skupnosti, ki je ena izmed strank, kateri se Slovenci prepoznavajo. Slovenska skupnost eh, lako ima eh, svojega predstavnika v eh, državi na svetu, eh, ki predvideva eh, evropski model. Eh, ampak, obenem, eh, tudi ostale stranke, ki imajo eh, slovenske kandidate, eh, morajo imeti enake možnosti. To je tretji poskus eh, nekega alternativnega predloga, tako imenovanemu evropskemu modelu. Zbiranje podpisov za slovensko listo pod, pobira tako v videnski pokrajini, kako v goriški, kako v državi in s tem se nekako še en korak naprej pri udejanju zaščitnih. Zakon. Državni svet je poznasno sinoči, po dolgi mjestoma, zelo živahni razpravi, z neobičajno večino odobril volivni zakon, ki ima tudi člen za olajšano izvolitev kandidata na listah strank slovenske narodne manjšine. Volivni zakon je podprlo 33 svetovalcev, proti pa jih je bilo 25. Za zakon so glasovali predstavniki Demokratičnega zavezništva, predsednik Ili in podpredsednik državnega sveta Monaj, proti pa ostali izvrst občanov za predsednika in svetovalci desno-sredinske opozicije. Novi zakon je večinski, zmagovita koalicija bo dobila najmanj 60 odstotkov mest v skupščini, volivci bodo kot doslej neposredno izbirali predsednika države, črtan pa je bil tako imenovani predsedniški seznam. Volivni prak za koalicije je 4 odstoten, za posamezne stranke znotraj koalicije pa je na 1,5 odstoten. Osebnimi določili naj bi omogočili izvolitev večjega števila žensk, olajšena pa bo tudi izvolitev predstavnika slovenskih manjšinskih strank na podlagi tako imenovanega evropskega modela. Zakon je unesen v državno zakonodajo eh, mehanizem, po katerem lahko slovenska menšina izvoli svojega predstavnika eh, s tem, da se postavi na volitvah za svojo listo in eh, da doseže sporazum z neko drugo listom, italijansko listom. Svetovalec slovenske liste je izvoljen pod pogojem, da doseže ta lista določen kvorum, se pravi en procentov veljavnih glasov na državni ravni. To se mi zdi pomembno, da je to prvič v zgodovini naše države, da se v nekem zakonu izredno omenjajo predpisi v korist slovenske manjšine. Člen, ki je navidezno zelo enostaven, je pa imel zelo dolg iter do nastanka. Spominjam se, da se je diskusija o, te, o tem volil, novem volilnem državnem zakonu začela uradno januarja 2007, dejansko pa je potekala že mesece prej, za zaprtimi vrati in z iz izmenjavo tiskovnih sporočil, z objavami stališč. Januarja 2007 so se takrat začele so, so sestanke, soočanja, seje. In se spominjam, da so bila kar, kar pogosta in da uh, so si sledila v nevrjetnem zaporedju. Živ spomin imam še, kako se je Mirko vrnil uh, konec januarja iz NSA in mi napovedal, da bomo sami morali predložiti predlog volilnega zakona, kajti samo tako bomo gotovi, da bo ta tako imenovani evropski model, ki, ga, ki ga je stranka slovenska skupnost vselej zagovarjala. Pač eh, nekje zapisan črno na belo. In tako smo eh, od tistega dne začeli sami eh, formulirati svoj predlog, ki je bil sicer eh, večinoma povzmet po tistem, ki ga je sama leva sredina takrat zagovarjala, vendar eh, je vseboval ta eh, člen, ki je bil potem tudi naposled eh, izvoljen in postal 23. člen državnega zakona. Direi che non c'erano diversità di vedute nella maggioranza sul fatto che eh, risultasse opportuno avere una norma che favorisse l'elezione di un rappresentante della comunità slovena in seno al Consiglio regionale, ma c'erano alcune divergenze sulla interpretazione giuridica, in particolare del, della Costituzione. In pratica avevamo due articoli della Costituzione che rischiavano di entrare in contraddizione fra loro. Eh, da un lato quello che stabilisce che le elezioni debbono garantire l'elezione di una persona o di più persone elette a suffragio universale dai, dai cittadini e dall'altro la norma che prevede la tutela delle comunità linguistiche e delle minoranze. Per questo ci siamo ispirati all'esempio dell'Alto Adige che nella legge di per le elezioni politiche prevede una norma che appunto favorisce, non garantisce al 100%, ma finora ha sempre funzionato, l'elezione di almeno un rappresentante della comunità locale nel Parlamento. E a quella norma quindi abbiamo fatto riferimento per inserire nella legge regionale questa previsione. Takrat se spominjam, da je bila razprava zelo živahna, mestoma tudi burna, predvsem med nami. Takrat nas je bilo kar pet slovencev izvoljenih v držnem svetu. In recimo, da za razliko od predstavnika slovenske skupnosti, Mirka Špacapana, smo bili vsi ostali nasprotno nastrojeni, ker smo ta člen tolmačili kot pretirano prednost za stranko slovenske skupnosti. Potem, ko smo prišli do plenarne razprave in do glasovanja, sem nekoliko spremenil svoje stališče v smislu, da sem ostal nasprotnega mnenja in to sem tudi danes, ampak sem uvedel, da bi ta člen lahko bil koristen pri oblikovanju katere koli druge slovenske liste, da ni bilo nujno, da bi bila to prednost za stranko in tako sem glasoval za. Tako leta 2007 odločno sem podpirala evropski model tehničnega povezovanja in deloma olajšanega zastopca. Kljub kritikam tudi v levje-sredinskem taboru sem tako odločno volila za člena in zakon je bil dobrem. V znaku hvaležnosti mi je poslal črnce eh, brskega vina, eh, da bom tudi jaz na zdravila. Spominjam se, da je bil postopek eh, sprejemanja državnega volivnega zakona zapleten in dolg, predvsem kar zadeva normo o zastopanosti slovenske narodnostne skupnosti v Italiji. Na koncu je bila izbrana eh, rešitev, ki. Ste jo zagovarjali stranka Marijetice, katero član je bil pokojni Mirkoš Papašek in sam predsednik Ili. Jaz pa sem skupaj s celotno skupino takratnih levih demokratov glasovala proti tej normi, čeprav potem sem glasovala za volilni zakon, ker smo smatrali, da se to normo privilegira. Na nek način Slovence, ki nastopajo v etnični stranki, medtem ko se penalizira vse tiste slovenske predstavnike in tudi voljivce, ki glasujejo za interetnične stranke. Slovenska skupnost je edina politična formacija, ki je ta člen uporabila na volitvah. Nič ne preprečuje nikomu drugemu, da bi se tega člena poslužil. Jaz sem večkrat povedal, da bi lahko recimo slovenska komponenta demokratske stranke, ki tokrat v Državnem svetu nima svojega državnega svetovalca, lahko mirno poslužila tega člena, predlagala list slovenske komponente demokratske stranke, se povezala z demokratsko stranko in pač izvolila enega svetovalca. To lahko naredi tudi katera koli druga stranka. l'elezione di un rappresentante della componente slovena. Era prevista dalla legge di tutela nazionale, da quella regionale, non era facile trovare una norma che stesse legislativamente in piedi. Chi preferiva che ci fosse un rappresentante della minoranza slovena all'interno delle forze politiche tradizionali come ad esempio di esse, ma noi riteniamo giusto che ci fosse una norma specifica che favorisse l'elezione di un rappresentante della componente slovena. In quel, in quel contesto era eh, in campo la Snovesca Skupnost, però la norma ovviamente non fa nome e cognome, parla di un, una forza politica. reprezentante dela komponente Slovena. S tem smo pravzaprav naredili uslugo demokratičnemu zavezništvu, da z našim predlogom omogočimo, da se bo diskusija o volilnem zakonu in o normi za Slovence lahko vršila na besedilju, ki ga ne predstavi desnica, ampak ki ga predstavi slovenska skupnost, torej eh, v moji osebi, torej član demokratičnega zavezništva in eh, na ta način popravimo napako, ki eh, je naredila demokratično zavezništvo, ki je predstavilo zakon brez norme za Slovance. Kot se je izkazalo na zadnjih državnih volitvah, lahko ugotovimo, da bi vsekakor imeli slovenskega predstavnika, saj je bil tokrat izvoljen poleg Predstavnika slovenske skupnosti, ki je v navezih z demokratsko stranko izvolila svojega predstavnika, izvoljen tudi predstavnik lige in to mimo člena, ki govori o olajšanem zastopstvu. E, to pomeni, da je to možno, čeprav se zavedam, da je to vedno težje. Po eni strani zaradi tega, ker se je zmanjšalo število državnih svetnikov, po drugi strani tudi zaradi tega, ker Se slovenci vedno bolj odločajo za vse politične opcije, in torej je slovenski glas bolj razpršen. Mislim tudi, da če bi ne bi bilo tistega člena in torej ne bi bilo dogovora med Demokratsko stranko in slovensko skupnostjo, da bi. Demokratska stranka lahko je izvolila svojega slovenskega kandidata, ki je bil v tržavskem okrožju prvi neizvoljen, tudi z visokim, visokim številom preferenc. Danes, če bi ne bi imeli zakona, o katerem govorimo, bi imeli samo oslokorje v državnem svetu, kar pomeni, da je upravičenost te zahteve bila takrat in je še sedaj izjemno velika. Po drugi strani pa ni res, da lahko. S tem sistemom izvolimo samo enega državnega svetovalca. S tem sistemom se lahko izvoli več slovenskih državnih svetovalcev, če več različnih slovenskih list opravi postopke, ki so predvideni pod zakonom. Jaz mislim, da bi ga lahko imeli. V preteklih letih smo imeli tudi predstavnike drugih strank, demokratske stranke, pa še drugih levicah strank. Je pa to ta sistem tisti, ki omogoča, po mojem mnenju in po mnenju stranke slovenske skupnosti, Največje predstavništvo neke manjšine, vkolikor zastopnik slovenske liste, ki je izvoljen na slovenski listi, ima za sabo gotovo največjo predstavniško in reprezentativno moč. Izvoljen z slovenskimi glasovi je izraz neke slovenske realnosti. Katerikoli zastopnik, ki je izvoljen na katerikoli italijanski listi, seveda nima take predstavniške moči, ima neko drugačno, ampak ne takšno manjšinsko. In ukolikor je mehanizem namenjen izredno slovenski manjšini, je po našem mnenju prav, da ima predstavnik izvoljen po tem mehanizmu največjo možno predstavniško moč in pooblastilo slovenske manjšine. Mislim, da brez tega člena slovenska skupnost ne bi imela predstavnika v državnem svetu. Za sukom na desno v italijanski politiki je na kocki sedaj prisotno predstavniko Vseh eh, zakonodajnih eh, organov, od parlamenta do državnega sveta. Eh, na tega bi morali eh, delati in eh, premisliti in, eh, in vse skupaj ukrepati, brez prinavenjanja in eh, prepiro. mislim, da ne bi spremenil, ostajam mnenja, da je ta člen lahko uporaben in da je mogoče danes celo bolj aktualan, ko razpravljamo o problemu zastopstva in ko e, se je razprava tudi nekoliko prevesila v smer tega, da bi omogočili izvolitev slovenskih predstavnikov ne glede na njihovo strankarsko pripadnost. Tako da dejansko ta člen bi lahko bil Ključ za to, da oblikujemo eno listo in bi zadostil potrebe slovenske skupnosti, vsaj za, na nivoju državnega sveta, potem na državnem nivoju je seveda drugačna zgodba in druga pesem. Ja, glede na to, da sem že takrat nasprotovala temu členu, glede na to, da so se razmere znatno spremenile in da vse več slovencev izbira. V široki politični paleti, mislim, da je ta norma, ta člen, še bolj neustrezen kot je bil v preteklosti, saj dejansko, kot sem že povedala, privilegira samo en del, eno komponento manjšine. Sama nimam nekega recepta, kot ga nimamo nasplošno v manjšini, tudi kar zadeva vse državni volivni zakon. Vsekakor mislim, da bi morala katera koli norma, ki bi predvidevala olajšano zastopanost, tudi upoštevati e, dejstvo, da bi morali Slovenci imeti pravico, da izbiramo svoje predstavnike ne samo na podlagi etnične pripadnosti, ampak tudi e, neke idejne, programske usmeritve, tako da imamo iste državljanske pravice kot ostali voljivci. Jaz ne bi spremenil e, tega člena. Takrat se je govorilo o, o možnosti, da, me, da bi namesto kvoruma 1% dali kvorum 0,25%. E, jaz na vse zadnje mislim, da je kvorum 1% e, neki izziv za slovensko manjšino ali za stranko slovenske manjšine, za slovensko skupnost konkretno in da se mora e, s, stranka aktivirati in skušati doseči vsaj ta konsens znotraj manjšine člena ne bi spreminjal. Marijetica in Slovenska skupnost zagovarjata je tako imenovani evropski model, levidemokrati pa tako imenovani ladinski je možen kompromis? Ne vem, če ta model ladinski dejansko levidemokrati tudi zagovarjajo. Predstavili so ga v komisiji, v večini, o tem smo govorili, ampak se mi je zdelo, da so tudi konstitucionalisti ga odbili. Razloge, zaradi katerih levi demokrati nasprotujejo evropskemu modelu, nam je obrazložil svetovalec Igor Dolenc. Ker ta model dejansko ne dopušča izvolitev Slovenca, ampak nekako dopušča oziroma favorizira izvolitev predstavnika narodnostne stranke. Mi nimamo nič proti temu, vendar zajamčeno zastopstvo za slovenske državljane naše države mora biti tako, ki naj zagotavlja vsakršno prisotnost, tudi tako, kakor je realnost v naši stvarnosti kjer se Slovenci pripoznavamo, malo da ne v vsaki politični opciji. Evamo pensato, evamo po, la europea, Tore, po ladinskem modelu eh, predstavnik manjšine, ki je zabeležen v registru manjšine, se pravi, ladinski model predpostavlja štetje, kar se dogaja v Južnantilovskem, eh, kandidira na neki italijanski listi. In vkolikor ne bi bil izvoljen direktno s svojimi glasovi, vstopi na mesto italijanskega izvoljenega predstavnika, ki bi bil izvoljen. Evropski model pa predpostavlja povezavo med listo manjšine in večjo listo v okrožju za izvolitev članov Evropskega parlamenta. Mojšinska lista izvoli svojega predstavnika, ki prav tako uskoči v mesto. Izvoljenega italijanske liste, podpogovorim, da manjšinec prejme 50.000 preferenc. Treba je povedati, da, da Evropski volilni zakon je namenjen izredno imensko, tako nemški, kot francoski, in kot slovenski menšini, se pravi, naša manjšina je tam omenjena, vendar je seveda pisan na kožo nemški menšini, ne? za nas je neurezničljiv. legislatura 2003-2008 abbiamo approvato da un lato la nuova legge elettorale per il Consiglio regionale che prevedeva l'elezione diretta del, del Presidente e dall'altro abbiamo approvato una legge per la complessiva tutela della comunità slovena. Quindi sembrava logico e abbiamo subito apprezzato l'iniziativa di Mirko Spazzapan di prevedere anche una norma che garantisse o quantomeno favorisse fortemente l'elezione nel Consiglio regionale di un esponente della comunità slovena. Era il momento giusto per farlo, anche se vi erano alcune difficoltà di natura giuridica. Per il Żelnik Svetnikov è un'ottima e un'ottima politica. Dai Masch, in un certo momento, il Svetnikov. Enega zastopnika se mi zdi, da je to kot proporc v redu. Pomembno je, kot sem rekel, da ima ta zastopnik čim večje pooblastilo in čim večje tudi sposobnosti. Lahko se prija tudi do situacije, politične situacije, ko ni noben slovenci izvoljen po poti, po kateri bi kandidiral na italijanski listi. V tem primeru pride ta mehanizem na pomoč, ko seveda olajša, ne zakotovi, ampak olajša neko zastopstvo slovenske menšine v državnem svetu. Hrvenska skupnost je izredno zadovoljna s tem rezultatom. Mislim, da je to za nas epohalni rezultat, ki si ga nismo čakali do konca. Nismo verjeli, da ga bomo spravili do konca, čeprav smo imeli pokazatelje, da, da so pozitivne sile, ki nas podpirajo, ampak je bilo tudi marsik, marsikaj negativnega do nas. E, mislim, mi to, ta rezultat smatramo dober za celo narodno skupnost. Ponavljam, manjšina na ta način e, z evropskim modelom <kuh> ima zdaj možnost, da v vsakem primeru, bodi si v primeru zmage koalicije, kot v primeru poraza koalicije, e, ko bi sicer verjetno ne bo izvoljen noben slovenski predstavnik, na ta način e, ima zagotovljenega svojega predstavnika možnost je dana vsem, ki izpolnjujejo pogoje. In ti pogoji niso napisani samo za slovensko skupnost. Absolutno ne. Slovenska skupnost je stranka, ki je izraz e, slovenske manjšine ali skuša biti izraz slovenske manjšine. Kot vemo, je manjšina pluralna, kot vemo, se Slovenci v Italiji prepoznavajo v široki paleti, morda preširoki paleti tj. strank. Slovenska skupnost je bila prepričana in je še vedno prepričana, da je mehanizem, ki omogoča neki manjšini, da ima svojega zastopnika v izvoljenem telesu, da je logičen in smiselen, vkolikor je tisti zastopnik izraz manjšine. In po našem mnenju je izraz manjšine najbolj verodostojen izraz manjšine, nekdo, ki prejme glasove na svoji listi, na slovenski listi. Preference so, na neki italijanski listi so seveda tudi vredne vsega spoštovanja in imajo enako digniteto, ampak Preference so izraz eh, eh, posameznega voljivca. Posamezni voljivci so lahko tudi seveda, Italijani, eh, Slovenci. Nekdo je lahko izvoljen z večjim ali manjšim številom slovenskih glasov. Kdor je izvoljen na listi slovenske skupnosti, ima gotovo za sabo neko določeno paleto glasov slovenske menšine. In zato je normalno, da se je pač koristila slovenska skupnost. Drugi s, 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 Slovenci se lahko kandidirijo in, kandidirijo in so tudi izvoljeni na drugih listah. Mehanizem kot tak je logičen, kolikor nagrajuje stranko, ki je izraz slovenske skupno, skupnosti, slovenske manjšine. Leta 2008 so bile zelo zanimive in pomembne volitve za Slovence in za slovensko skupnost še posebej. Po desetih letih izključitve iz državnega sveta je stranka ponovno lahko tekmovala, konkurirala, da samostojno, suvereno, svobodno izvoli svojega zastopnika v državni svet. Zaradi tega je bilo tudi kar nekaj pričakovanja, kako se bo stvar. Zaključila. Ni bilo samo umevno, da bo stranka presegla 1% volilnih e, upravičencev. Kaj ti deset let izključitve je lahko tudi nekaj pomenilo? E, predtem je bilo veliko dela, tudi e, z tega vidika ni bilo nič podarjenega, potrebno je bilo zbirati e, veliko število e, podpisov, e, podpornikov samim listam v Tržavski, Goriški in Vilaški pokrajini. A to je bila res mukotrpna zadeva. V Trsti in Gorici ni bilo. Velikih težav zbirati, čeprav je bilo število podpisov, mislim, da je takrat 500 v vsaki pokrajini. A glasov pač smo imeli v, v Gorici vsaj še dva katolika, v Trsti, ne primirno več. Pravo je bila obelečija. Zbirali smo podpise na vse mogoče načine, res vse mogoče načine, potem pa je bilo problem, da ko smo zbrali podpise, je bilo potrebno z vsakega podpisnika zbrat tudi volilno potrdilo. In takrat smo se z ekipo, kolegom in prijateljem podali v Benečijo. Bili smo, se spomnim, na pamet eh, podpisani, potem je bil Damjan Trpin, Andrej Berdon, eh, Julian Čovdek, eh, Marko Milkovič, eh, Walter Bandelj in, in še gotovo sem koga izpustil. Štab smo imeli na sedežu SSO-ja in se razprašili po vseh občinah, iz katerih so prihajali podpisniki naše liste v Benečiji oziroma v Vidalski pokrajini in pridobivali no, po vsaki posamezni občini te volilne pot, potrdila. Jaz se spomnim, da sem šel najmanj na 7-8 občin po eno samo volilno potrdilo, ker vsak glas je bil takrat, vsak podpis je bil takrat za nas zelo, zelo pomemben. Moram priznati tudi eh, dejstvo, da je nam pri tem, pri overitvi teh podpisov pomagal eh, Igor Dolenski, ki je kandidiral sicer in bil svetnik konkurenčne stranke, ampak je razumel, da je bila možnost eh, prisotnosti slovenske skupnosti tudi v Beneči pomembna politično, ne samo za našo stranko, ampak za, za celotno manjšino. Poleg tega sta bila tudi dobra prijatelja z Mirko Špacapanom in mislim, da je to naredil tudi iz tega razloga. Tako da volilna kampanja se je zaključila s pravim elanom, z veliko energijo samih štiri kandidati so presegli vsak petsto preferenc. V istem trenutku je bilo pričakovati morda različen rezultat in marsikoga je presenetilo, da od štirih kandidatov je bil naposled izvoljen Edini, ki se je predstavil kot ne povezan s stranko, oziroma samostojen kandidat. Na svoje rezultate razlagam zato kot izraz voljivcev, da mora stranka nekoliko bolj odpreti svoja vrata, nekoliko različno pogledati tudi na slovensko narodno skupnost. In jaz mislim, da z tega vidika smo storili takrat korak naprej. Jaz imam na Mirko ta zlasti na to njegovo zadnje obdobje, ko se je spet vrnil v politiko, postal pokrajinski tajnik Gorici in potem deželjni svetnik izjemno, izjemno lepe spomine, človeške, prijateljske in seveda tudi politične. Anecdot je cela vrsta, recimo eno teh je bila takrat, ko smo šli v Trento po profesorja, eh, volilnega, specialista za volilno pravo ker je takratna večina, zlasti takratna demokratska stranka, hotela na vse načine pač omejevati našo, našo zahtevo po olajšanem zastopstvu in so vsi izmislili, da moramo se narediti sestanek s strokovnjaki, s pravniki, ki nam bodo povedali, če so ti naši predlogi ustavnopravni, niso protiustavni in tako naprej. Mi smo dobili zelo dobrega specialista v Trentu, sestanek je bil na deželi ob 6. zvečer, Mirko pa je bil človek, ki je imel malo časa, ker je ogromno stvari delal. In je zato rekel, zdaj kaj bomo, mi izgubili cel dopovdne, bomo šli v Trento, potem popovdne pridemo dol, dajmo izkoristiti. Smo šli zjutraj najprej smučati v Puštarsko dolino, potem smo šli v Brunek, tam smo dobili Andreja Bradona, ki me je obravnaval na sodišču, njega naložili v avto in se peljali v Trento. Ko smo končno dobili profesorja, se usedemo v avto in jim je bilo že malo pozno, jaz kot ponavadi sem dirkal po tej cesti in nas prehiti policija so mi hoteli seveda avto zapleniti. In potem je Mirko razlagal, zakaj je vsa ta naša sila in smo se nekako več ali manj e, zmazali. E, najbolj pa mi je ostalo spomin, če govorimo o tem zakonu, kako se je prav v ključni točki glasovanja, ko je bilo treba na dotičnem členu, ki je obravnaval ta mehanizem, doseči pač konsens v avli državnega sveta in je Mirko takrat, ki je že kazalo, da ne bo šlo dobro, stopil do Ilja, ki je bil takrat predsednik države, mu nekaj prišepnil na uho. Tam se je nekako razumeli, tisti, ki smo tam sedeli, bili prisotni, da, da se plete neka pozitivna energija do rezultata, ki do zadnjega trenutka je bil pod prašajem, absolutno, absolutno. In takrat se je Ilj odločil, da bo podprl ta člen in skupaj z Iljem Njegova lista. Žal, del slovenskih takratnih svetovalcev je glasovalo proti temu členu in ta člen je šel skozi za Iljevo listo in, nažalost, ali pa tako pač je bilo, za podporo desno-sredinskih kandidatov. So pasati diversi anni, tako da memoria ni tako precizna, e puntuale, da rišira reči le parole.

V njem sem vedno cenil iskrenost, pozitivnost, solarnost osebe, ki je bila vedno pripravljena na dialog, vedno pripravljen tudi na sodelovanje, vedno tudi pripravljen, da z drugimi se sooča in preverja lastne ideje. Tako da z Mirkom Špazapanom nisem bil nikdar v sporu. Večkrat sva se sva tudi zelo intenzivno diskutirala, vendar sem ga zelo cenila kot osebo, kot politika in tudi kot zdravnika. Z Mirkom moram reči, da v vseh, pet, vseh petih letih mandata nismo imeli nobenih sporov, v človeškem smislu smo bili vedno tako zelo ujivni drug do drugega, sva se večkrat hrecali. Se spominjam na Mirko, kot na človeka, ki je zelo ustrajno in premočrtno zagovarjal svoje stališče v prid slovenske manjšine v Italiji, in da je bil v teh prizadevanjih tudi zelo odločen, včasih bi celo lahko rekli, da je bil nekoliko pretiran. Vsekakor smo oba skupaj z ostalimi državnimi svetniki delali. Se uveljavljajo pravice slovenske manjšine. E, spominjam se, da smo si tudi prizadevali za sodelovanje med obema glavnima komponentama manjšine, se pravi slovensko komponento, takratnih levih demokratov in stranke slovenske skupnosti, in nam je uspelo tudi organizirati zelo konstruktivno soočanja obeh komponent o glavnih temah slovenske manjšine. Če danes pomislim, ne gledam nazaj, delat z Mirko, zlasti na političnem področju je bilo za mene najljepše, ker nisem imel tega občutka, da je vsa zadeva, vse breme na mojih ramenih, da jaz sem samo lahko ta drugi, ta tretji ali pa včasih tudi prvi v lini, ampak da je nekdo, ki, ki pelje, ki nosi zadevo, ki nosi breme. In to se mi zdi, da je bilo za mene ena velikanska, ena velikanska, velikansko lepo doživetje, ki ga potem pravzaprav nisem več uspel, če tako rečem, da nič ne poberem drugi prijatelji s odjevcem. Ampak v tem smislu doživeti kot z dimne, si imel občutek, da imaš nekoga ob sebi, ki je sposoben stvar narediti, narediti boljško ti, tako kot ti ali pa boljško ti. Abbiamo un ottimo ricordo, tutti di, di Mirko, sempre sorridente, sempre molto positivo, e appunto dava una nota di positività anche al gruppo di cui, di cui faceva parte con noi. E ricordo il suo impegno proprio per l'approvazione di, di questa norma. Ricordo anche che mi confessò alla fine che mh, mi ha detto: Non eravamo proprio sicuri che eh, il patto con voi avrebbe tenuto fino in fondo, che sareste stati. Eh, appunto fino in fondo convinti di far approvare questa, questa norma. Così invece è stato e eh, ho uno degli ultimi ricordi che insieme agli amici della Slovesca Scoop Nost mi hanno invitato, siamo andati a brindare a, a questo risultato in un locale del Carso a Vitosca, ricordo appunto quanto era contento di questo risultato, eh, purtroppo il destino ha voluto che non fosse lui il beneficiario appunto di quella norma perché è mancato molto prematuramente poco dopo. Però, appunto, il suo ricordo, il ricordo del suo sorriso, della sua allegria, assolutamente rimane con noi. Yeah, Mirko è stata una persona estremamente caratteristica. È stata una persona estremamente caratteristica. E ha, come dicevo, potuto impostare un dialogo con tutti. Con la scena politica italiana a destra kako z levo-sredinsko, ki je takrat vladala z predsednikom države Ilje. E, jaz mislim, da je bila velika izguba, ne samo za slovensko skupnost, tudi za manjšino nasploh, da je takrat Mirko tako mlad in na tako tragičen način pač umrl. E, spomnim se veliko srečan, veliko sestankov, veliko tudi veliko smeha, ker Mirko je Mirko bil izjemno duhovit. Spominov o mirku je kar nekaj. On je bil delaven in dejaven na raznoraznih področjih. Tako, se je, recimo, jaz sem, kot njegov tesni sodelavec, eh, doživel njegove eh, tekom dneva, je bil zdravnik, je bil politik, je bil dirigent dveh pevskih sestav. Tako da se je vse to vsak dan prepletalo brez ene, ene redne scheme. En spomin, ki mi je ostal, je, bil, je bila nek, ena pot v Ljubljano, ko, ko me je zjutraj stopil v njegov avto in mi je doljubljane, ki smo imeli takrat eno en, en, en audicijo v državnem zboru, mi je doljubljane narekoval eh, pač poseg, ki ga je imel tisto jutro v državnem zboru, ki ga Dispa uspela prej pripraviti. In jaz sem to tipkal na en majhen telefonček, takrat to je bilo. Eh, 15 let, tega, tako rekoč, še več. In uh, so bili prvi predhodniki pametnih telefonov, in potem za to zdaj lahko tiskati v državnem zboru, ni bilo ravno enostavno, ampak smo tudi tiste uspeli. Z njim so lepo sodelovali. Um, kljub razlika, ideološkim razlikaм, kljub um, koncu, jaz sem komunist. On je bil um, prepričan, um, konservativc, katoličam. Ampak nas je vezalo, združilo, predvsem osebne simpatije in tudi zavez za delo, za, za ljudi in predvsem za slovensko manjšino. Nekateri so mi tudi kritizirali za to. Jaz sem ponosna, moram reči, na to prijateljstvo med nami. E, smo se pomagali, smo sodelovali, e, e smo bili zadovoljni, če smo nekaj dosegli. E, smo se dobili tudi na kakšno prireditev ali e, manifestacija. E, meni je vseč zborovsko petje in Mirko je bil v Pivovodju. Se spominja na eno e, prireditev v e, Goriškem katoliškem domu, ki je še imel e, rojstni dan. In na mirko predlog smo mu peli mnoga jajeta. Je bilo zelo prijetno. Žal mi je, da je v šov. Ko je zbolel, sem mu pošiljala včasih kratka sporočila preko mobilnega telefona. Ko mi ni več odgovorov, sem razumela do vsega konec. Je bilo zelo žal. Beh, ricordo Mirko Spazzapan con grande amicizia, con grande affetto. Lavorare con Mirko è stato veramente piacevole, interessante, anche perché era una persona intellettualmente molto vivace. Io mi definisco un medico mancato e quindi avevamo anche un, un dialogo su quel piano, essendo Mirko Spazzapan appunto un, un medico, un, un dottore. Quindi ho un ricordo molto favorevole. Quando scomparve, ebbi veramente un, un grandissimo dispiacere, ma sono convinto che il suo esempio sarà utile per tutta la comunità slovena, ma per tutti gli abitanti del Friuli Venezia Giulia.